kakšno je mesto, kakšni so ljudje. In vsako mesto se ponaša s svojim obrazom. Ljubljana tako kaže svoj bogat arhitekturni, umetnostni, s parki in rekami okrašen obraz. Mesto kot umetniška slika, ki daje inspiracijo prebivalcem, ki bivajo v njem. Vsako mesto, kakor tudi Ljubljana, je tako zakladnica očem nevidnih energij, ki se prepletajo skozen in mu dajo poseben, magnetičen, unikaten potencial. Ja, Ljubljano, če bi jo gledali zares z notranjimi očmi, bi jo lahko videli kot nekakšen hologram oziroma kot mandalo žareče, dinamične, utripajoče svetlobe. In kot mesto je seveda vpeta v širše organizme, ne zgolj v organizem Slovenije, vendar tudi v organizem celotne Evrope, vzhodne Evrope, Balkana, zato tudi pravimo, da je Slovenija križišče, ni samo fizično, ne vem, prometnih in drugih poti, ampak tudi zares energijsko križišče, presečišče, tako da energije, ki prihajajo z juga, z balkanske smeri, z Hrvaške ali kakorkoli, ne, pa severa, pa vzhoda, zahoda, vse to tudi Ljubljano nekako so oblikuje. Mogoče je to neka bolj makrokozmična vpetost Ljubljane v te širše organizme, v širša tkiva, tudi z drugimi pač itak državami in potem seveda pol tudi s celinami. Ljubljana je kot velik energijski center, lahko bi rekli, da vsaka občina prinaša njej lastno, unikatno energijo, ki skupaj sestavljajo nekakšno energijsko mandalo. Ja, vsaka od teh petih, oziroma šestih, sedmih občin, ne, v Ljubljani prinaša, deluje kot eno majhno polje, kot majhno središče ali pa vrelec energijski, ki se upenja potem v celoto, ne, in je teh pet posebnih kvalitet povezanih s posameznimi občinami. Dolenjska je morda bolj, se pravi ta dolenjski krak Rudnika, Viča, čeprav Vič pa Rudnik imata svojo zgodbo, Rudnik je bolj navezan na energijo, ki prihaja z Dolenjske, Vič bolj energijo, ki prihaja z Primorske, Bežigrad se energijsko upenja ali povezan s Kamniškimi Alpami, Šiška z Julijskimi. Moste polje ima pa to posebno pač energijo, ki je z Golovcem, je zelo povezana z Golovcem, ne. In Golovc je vpet spet bolj v to dolenjsko linijo. To so take velike žile energijske, ki potem tvorijo Ljubljano kot celoto in tudi na svoj način definirajo prostor, ne. Če si ti v Mostah ali pa nekje na Zaloški, je počutje, vibracija, kvaliteta, ki je prisotna, je drugačna, kot če si za Bežigradom ali pa v Šiški, ne. Vsak od teh pač ima, se pravi, nek svoj, bi rekla, ton in je to kot en velik akord, ki tvori celoto potem Ljubljane, ne. Če vzamem kot prispodobo, ne vem, glasbo ali pa zvok, ne. To, če bi slišal Ljubljano, ima tak poseben, tako kot bi imelo tako zares mogočno donenje, zvenenje, tako kot vsako mesto ima svojega, ne. Ali pa če bi videli pol, pa bi nekako notranje lahko prepoznali to mandalično strukturo, ne, ker je tako kot en ogromen kaleidoskop ali pa hologram, večdimenzionalen, vrteč, pulzirajoč, ne. Če ne, sicer Ljubljana je bolj mesto, ki podpira kreativnost, intelektualno delo, ne, ta poslovni vidik, ekonomski recimo, je zelo prisoten, tako da je kot en tak velik čebelnjak, v katerem je izjemen vrvež mnogih kvalitet, ne, tudi umetniški vidik prisoten, ne. Ljubljanski grad in Rožnik sta najpomembnejši točki v Ljubljani, ki vsaka na svoj način Ljubljano aktivirata. Ljubljanski grad kot nosilec volje in moči, Rožnik pa kot njegov antipol. Ljubljana
Ljubljanski grad deluje zares kot tisto pravo središče, osišče Ljubljane. Ima morda podobno vlogo ali pa lahko analogijo potegnemo z astrološkim znamenjem leva recimo in s planetom Soncem. Ne? Je pravi neko tako sončno, potentno središče, ki je bolj, bi rekla, moške narave, če uporabim te izraze, se pravi bolj yang kvalitete. Medtem ko Rožnik deluje kot antipod, se pravi kot njegovo neko nasprotje, med katerima potem nastaja energijska dinamika. Tam so tudi tako imenovana Ljubljanska vrata pač med njima. Rožnik pa predstavlja bolj ta ženski aspekt, morda pač spet bi lahko povezala z astrološkim znamenjem raka oziroma planetom Luno. Njena kvaliteta, se pravi kvaliteta Rožnika in tudi Šišenskega hriba zadej, pa je bolj tako hranilna, celilna, negovalna, bolj mehka, taka prežemajoča. In Cekinov grad predstavlja kot neka fokusna točka za to energijo, ki se potem razprši skozi Tivoli na tak izjemno zanimiv način, ko ustvarja tako pršenje in posebno energijsko mandalo skozi vse tiste potke in v bistvu deluje zelo antistresno, ne? Se pravi nekaj, kar te popolnoma razbremeni, kar unese neko kvaliteto miru, pomiritve in celjenja. Ne? Seveda je med njima posebna energijska povezava. Ljubljanski grad deluje bolj stabilno, prenaša bolj energijo volje, odločnosti, stabilnosti. Ne? Ima tudi poseben sijaj notranji, zares tako žarenje. Tako da oba skupaj ustvarita nekakšno prav iskrišče, ne, ki, nekako, od katerega celotna Ljubljana dobiva močno energijsko polje. Žal je Tivolska obvoznica dokaj presekala to energijsko povezavo. Še vedno ta obstaja, seveda, na bolj, rekla, finejših, notranjih, bolj skritih ravneh. Vendar pa deluje kot neke vrste blokada. Ne? Tudi kot bi Ljubljano morda odrezal od nekega vira, ki sika pljuč, ne? Tako da ta energija ni več tako normalno, zlahka, pretočna, ker tisto le pač deluje kot prekinitev. Ne? Ampak ne glede na to, vse ta vez ostaja in vseeno nekako Ljubljana iz nje črpa oziroma dobiva tako izjemno dinamično energijo. Ne? Poleg energijskih tokov imajo tudi simboli svojo vibracijo, ki dajo mestu poseben pečat. Zmaj je simbol na različnih področjih, ker ni samo Ljubljana tista, ki je obeležena s tem simbolom, ne. Ima lahko različen pomen. Ne? In tukaj v Ljubljani ima tudi svojega, ne? Nekak vezan simbol Ljubljanski grad kot središče Ljubljane in potem Zmajski most, ki je v bližini, ne? Tržnica. Ves ta predel simbolično ima neko povezavo s tem. Ne? Če ne, lahko Zmaja razumemo kot tisto skrito notranjo inteligenco, ki je prisotna v naravi, v vsakem predelu narave, tudi vsaki bilki, vsaki travi, kristalu, drevesu, ne, se pravi neka primarna inteligenca, ki notranje gradi naravo in ki daje tudi svoj poseben pečat in ki je sposobna odzivati se na energije ljudi, se pravi je v interakciji z nami. Ne. Simbolizira tisto bazično primarno moč zemlje, moč narave in hkrati njen kreativni potencial. Se pravi, nekaj, kar iz te narave lahko še nastane, kar se iz nje še lahko razvije. Ker eno je čista primarna, bazična zemeljska moč, drugo je pa to, kako se ta moč lahko prefinuje, plemeniti, raste in daje skozi to tiste posebne, dragocene sadove. Ne? In Zmaj je morda tako kot nek potencial, ki ga Ljubljana ima, ki pa se šele nekako razvija, se pravi, ta primarna inteligenca mesta, ki bo nekoč lahko izjemno pač mesto in ga tudi zdaj nekako življa notranje.
mesta je tako pomembno, kakšna je njegova zunanja podoba. Arhitektura mesta mora biti zasnovana tako, da v ljudeh prebuja potencial intuicije, spodbuja k sodelovanju, povezanosti, kreativnosti in optimizmu. Tako mora biti v mestu dovolj zelenih površin in vitalnih točk, kjer se lahko revitaliziramo. Ali lahko te energije v mestu, ki je polno vrveža oziroma hrupa, promet je tukaj, ne, vsi smo zaposleni, ne, ali se lahko oglasimo s prostorom in prestopimo to magično mejo zunanjega sveta? Seveda lahko, ja. To je vse odvisno od naravnave, odvisno je tudi od neke treninga, ki smo ga morda že vložili ali pa ki ga bomo vložili. So seveda posebne točke tudi v Ljubljani, kjer je morda ta tišina, ki omogoča prehod, bolj zgoščena. Zelo pomembno je, če želimo zaznati to bolj subtilno dimenzijo, se pravi, da se umirimo, da stišamo nekako dogajanje znotraj sebe. Če smo vešči meditacije, sproščanja, lahko tudi v prostoru, ki je bolj hrupan, dosežemo enako notranjo naravnavo. Gre pa predvsem za to, da razširimo svoje zavedanje iz tega običajnega zaznavanja skozi čutila, zaradi teh zelo močnih prepoznavnih vtisov, ki skozi čutila prihajajo, da jih nekako odpremo, tako kot da bi utihnili sami v sebi, čutila imeli še vedno odprta, pozorna, mi tudi morda uglašeni miselno na to, da želimo neko globjo dimenzijo začutiti, zaznati, prepoznati in potem svoje zavedanje, svojo pozornost kratko in malo širimo iz te percepcije v to bolj globoko, bolj fino, tisto, ki je zares v ozadju. Ne? Ker naša čutila imajo moč zaznavati tudi druge stvari, ki so precej finejše in ki so skrite v ozadju oblik. Ne? Zelo mi je blizu izkušnja, ki sem jo imela in jo potem uporabljam kot prispodobo, da dojamaš prostor na enak način, kot recimo dojemamo umetniške slike, umetniške stvaritve, tako kot poslušamo glasbo, kjer si pozoren na tisto melodijo enega inštrumenta večjih, ki te potem pelje nekam noter, kjer se ti odpre zares tista globoka, skrita moč ali pa tisto notranje sporočilo, ki je še v obliki lahko skrito. Na enak način tudi prostor lahko opazuješ kot umetniško sliko, ki ti nekaj pove, se zatopiš vanj. Zelo pomembno je to, da znamo opazovati, ker tam, tisto, kar opazujemo, tam, kjer je naša pozornost, tam je naša zavest. In zavest je tisto v človeku, kar je sposobno dojemati globino življenja. Ne? Torej, če se zatopiš v nekaj, si pozoren, utihneš v samem sebi, sicer pustiš tudi en del sebe prostega, bi rekla, za ta tok misli ali pa domišljije, ki ponavadi pride z notranjo inspiracijo, ko se ti začne ta uvid odpirati, vendar pa s to fino pozornostjo, zatopljenostjo lahko prideš zelo globoko v ozadje vsakega prostora, začutiš njegovo skrito dinamiko, to skrito življenje, energije, ne? Energije, ki so skrite v ozadju, se pogosto lahko pokažejo kot izjemno žareča, plešoča, dinamična svetloba, kot različni svetlobni vzorci, hologramski, ideogramski, zelo posebni, vendar zelo, zelo dinamični. Čutila, s katerimi merimo zunanji svet, imajo sposobnost zaznati tudi tisto, kar je bolj pretanjeno in ne tako dostopno. Ljubljana ima več energijskih kvalitet in skritih potencialov. Na starem trgu pred Stiškim dvorcem stoji Herkulev vodnjak, ki je energijsko polje svežine, dobre volje, ob njem pa si lahko tudi zbistrimo misli.
Če gremo še naprej proti cerkvi svetega Florijana, bomo deležni energije pomiritve in celjenja. Ljubljanski grad je nosilec energije volje, moči in nekakšno sončno središče, ki predstavlja moški princip. Cekinov grad v Tivoliju prebuja odprtost do življenja, čustveno pomirja, čisti telo stresa, energije so tu razbremenjujoče. Skozi tromostovje poteka pomembnejša energijska žila ali nadi, vse od Cekinovega gradu do Prešernovega trga, ki je središče in nekakšno srce Ljubljane. Na ta kraj prideš takrat, ko si žejen ali pa lačen lepote. Ko ti manjka občutek za harmonijo, za ravnovesje, za mir, za to, da bi nekako bolj začutil sebe ali pa kdo, ki bi rabil umetniški navdih, ne, tem lahko pride sem, ker ta prosta špica tukaj, Prule, tudi Rakova Jelša, ima eno posebno kvaliteto, ki notranje to spodbuja. Spodbuja razmišljanje, umetniško kreativnost, inspiracijo, recimo. Hkrati pa v sebi ima dovolj tudi posebnega vpliva, posebnega reda, kvalitete reda, ki človeku omogoča, da to impresijo, to, kar je začutil, to, kar ga je preželo, da zna tudi ubesediti, da iz tega zna potem nekaj skreirati, ne, ali to ali umetniško, ali pa tudi prije do nekega globjega spoznanja, do nekega uvida v določen del. Ne. Velik vir energije so tudi mestni parki. Eden energijsko zanimivejših je botanični vrt. Zagotovo na tem predelu je kar nekaj posebnih energijskih mest, na katera se lahko postavimo in se nekako zlijemo in nekako regeneriramo in obnavljamo. Ta točka tukaj pod to zeleno katedralo, bi rekla tej bukvi, je gotovo eno od takih mest, ki deluje izjemno harmonizirajoče in celilno na človeka.